In pa zelo kratka predstavitev ciljev, ki si jih je zadal mestni odbor Slovenske demokratske stranke v Ljubljani. O kandidatki bo verjetno več povedal tudi predsednik, zato bom zelo na kratko povedal nekaj dejstev. Za petek smo na izvršilnem odboru potrdili kot kandidatko za županjo Slovenske demokratske stranke v Ljubljani, gospod Zofijo Mazej Kukovič iz Ljubljana in s tem seveda pri pomoči, ki morda bo županja, upam, da županja imela tudi takšno politično podporo v mestnem svetu, da bo lahko sprejemala primerne, prave in kompromisne rešitve, ki bodo najboljše za Ljubljančanke in Ljubljančane. Sedaj bi pa predavamo besedo z Zofiji Mazej Kukovič, ki bo nakratko predstavila program, ki smo si ga skupaj zadali. Hvala lepa. Hvala lepa.
Lepo pozdravljeni predstavniki medijev. Na zadnje sem vas toliko skupaj videla na pediatrični kliniki, tako da občutek je dober. In da povem te tri barve, ki jih imamo tukaj vsi na prsih oziroma v rokah, so barve, ki kažejo na našo vizijo, ki kažejo na naš program. Želimo priti bližje ljudem. Naša prva barva je tista, ki govori o skrbi za ljudi in o gospodarskem razvoju. Naj bi bila ta doba bolj svetla, bolj zlata, rumeno zlata. In sicer je na tem področju nujno poskrbeti najprej za to, da se ne bomo pogovarjali, ali imajo vsi otroci prostor v vrtcih. Začeti moramo pri otrocih. Govorimo o tem, da bomo kot narod izumrli, če ne bomo imeli več otrok, ampak nazadnje, ko otroci so, mi nimamo vrtcev. Torej, to je prvo. Za mlade družine, ki danes ustvarjajo kariero, moramo poskrbeti za okolje, v katerem bodo lahko ustvarjali kariero in imeli družino, imeli otroke. To ni samo stvar žensk, mamic, to je stvar očetov danes ravno tako. In zato je za predstavnico spodobno, da damo na to posebno poudarek. Za starejše, razvoj servisov, da bodo lahko ti dočakali tudi kvalitetno starost na lastnem domu. Kajti danes je ob prenapolnjenosti domov za starejše, tudi varovanih stanovanj, ki jih je izjemno malo, tudi vprašanje tega, ali imamo dovolj tistih servisov, ki znajo postreči tem ljudem, takrat, ko ljudje to postrežbo na domu potrebujejo. No in seveda, če nimamo gospodarskega razvoja, če ne stremimo za tem, da smo jutri boljši, bolj konkurenčni, potem bomo težko imeli veliko, visoko kakovost življenja. Zato imamo danes tukaj v Ljubljani središče znanja, središče fakultet, univerzo, center, ki lahko seveda ob primernem pristopu dvigne tudi podjetništvo in gospodarski razvoj, ki se bi naj odprl bolj v svet. Naj bi se odprl v tem krogu, kot je Dunaj, Budimpešta, Praga, Zagreb, Benetke, da naredimo eno intenzivno povezavo tako na poslovnem področju, kot na sejemskem, kot na področju turizma in znanstvenega sodelovanja. To mesta lahko storijo mnogo bolj intenzivno, kot je to danes. Kajti sama gospodarska rast, gospodarski razvoj se mora dogajati v smeri delovnih mest z visoko dodano vrednostjo. In to v Ljubljani je priložnost, ker je ogromno znanja. Samo to znanje je treba na prav način uporabiti. In obljubljamo, da bomo skozi ta razvoj v naslednjih 4 letih v Ljubljani prišli do 15.000 novih delovnih mest z visoko dodano vrednostjo. 15.000 delovnih mest iz vseh teh področji, ki seveda so na krožniku, ki dajajo, ki vabijo, samo treba se jih je zavedati. Drugi steber je zelena barva. Gre za to, da želimo imeti zdravo okolje in seveda pri tem poskrbeti za zdravje ljudi. Ta zelena barva odejanja to vse posod, torej zeleno naj ne bi bilo samo v besedah, naj bi bilo najprej v prometu, ki nas danes duši, duši nas tudi popolnoma zares, z visoko koncentracijo prašnih delcev, z vsebnostjo CO2-ja, z vsega, kar se v prometu, plus z nervozo, ki se dogaja med ljudmi, zato, ker smo stisneni in neorganizirani prometno. In kot prvo seveda gre za zelo resno prometno reformo v Ljubljani, gre za to, da znamo na tem področju izkoristiti mogoče ene čisto nevidene možnosti. Možnosti,
tudi takšne, da postane Ljubljana tudi center zimskega turizma. Kako? Na način, da se zauzamemo za Brnik, za to, da imamo do Brnika hitro železnico, ki bo reševala na eni strani seveda prihode in odhode ljudi na letališče, na drugi strani pa povezovala s Krvavcem. In tako kot ima Maribor, Pohorje, tako rekoč na dlani, tako lahko imamo tudi mi tukaj Krvavc na dlani. In smo seveda poleg vsega lahko dodali tudi ta mozaik v turistično izjemno zanimivo deželo. In tretja barva je modro vodenje v dobro vseh. Za modro vodenje je seveda potrebno imeti najprej veliko posluha za ljudi, kar nekaj izkušenj in treba je imeti tudi srce. Srce za to, da smo tolerantni do vseh tudi drugačnih mislečih, da smo tolerantni do različnih ver, spolov, starosti, nacionalnosti, torej gre političnih prepričanj. Gre za tolerantnost, ki jo metropola, kot je Ljubljana, potrebuje. Nas vse skupaj je premalo, da bi znali biti samo na ostrini. Ampak mi moramo biti predvsem kot ljudje, kot tisti, ki znamo za skupne cilje in za skupno kvaliteto življenja, seveda prebroditi vse tiste plotove, ki so med nami. Pri modrem vodenju gre v nadaljevanju tudi za obvladovanje teh financ mestnih, ki so danes bolane. Poleg seveda tega, da smo ljudje precej krat bolani, danes jih je čedalje več v vrsti tudi na psihiatrični kliniki, zaradi situacije, ki je. Je seveda tudi mestne finance s preveliko zadolžitvijo so tiste, ki kličejo na pomoč. In z modrim vodenjem, z postavljanjem pravih prioritet, s tem, da se vlaga v ljudi in za ljudi, ne samo v zgradbe, seveda lahko tudi marsikaj postorimo. Nikoli pa se ne da tako hitro financ sanirati, kot se jih lahko poruši. Nikoli. Tudi tako, kot je država, tako hitro, kot je padla v krizo, nikoli se ne bo v tako kratkem času iz krize izšla. Zato je seveda tu nekaj čisto klasičnih varčevalnih ukrepov. To, da je mestna uprava gotovo lahko bolj učinkovita. To, da imamo na investicijah glede na cene, ki pač se vidijo po posameznih projektih, najbrž kar neke rezerve v dobrem nadzoru. To, da imamo eno priložnost v 300 tisoč kilogramih smeti in odpadkov, ki dnevno nastanejo v Ljubljani in so tako rekoč še nesortirane in nepokoriščene. Vse to so možnosti, ki lahko dajo drobce v mozaik te finančne sanacije. Seveda ne moremo pa nič obrniti na glavo, vkolikor celotno gospodarstvo, ki mu je mimo grede v Ljubljani padel dobiček za 64% v lanskem obdobju, če celotnega gospodarstva ne dvignemo na osnovi znanj in povezovanj in spodbujanja podjetniškega okolja. Torej, to so te tri naše barve in jaz verjamem, da prinašajo srečo. Zahvaljujem se celotni ekipi in predsedniku za zaupanje. Delali bomo zelo trdno in resno za boljšo kvaliteto življenja jutri v Ljubljani. Ljubljana za vse ljudi. Lep pozdrav sem skupaj. Najprej rekam čestitke mestnemu odboru stranke za dobro izbor kandidatke. Ljubljana je glavno mesto Slovenije, Ljubljana je največje mesto v državi, Ljubljana je največja koncentracija prebivalstva, pa tudi znanja, drugevosti pa seveda tudi problemov. In za vodenje takšnega konglomerata, kot je Ljubljana, je potrebno imeti sposobne ljudi. In to sposobne ljudi ne samo v smislu
menedžiranja, mislim, v smislu upravljanja,